Spoštovane gledalke in gledalci, v današnji oddaji gostimo predsednika krajevne skupnosti Hrašče, Petra Žmaka. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Kakšen je utrip v krajevni skupnosti, recimo minulo leto, kaj vse ste izvedli? Ja, že na prvi seji sveta krajevne skupnosti v tem mandatu smo se za enega pomembnejših ciljev zastavili, da bomo dvignili življenjski nivo življenja v Hraščah, pogoje. In v ta namen smo ustanovili dve delovni skupini. Prva naj bi skrbela in skrbi za projekte vezane na infrastrukturo, investicije in pa vzdrževanje. Druga pa ima naloge in opravila iz področja družbenih dejavnosti. Kajti smatramo, da ravno ti dve področji sta ključni za to, da se neka skupnost razvija, kajti še tako moderna in dobra infrastruktura nam nič ne pomaga, če ni te socialne povezovalne note, če ni dobrih medsosedskih odnosov, in to smo si tudi zastavili za enega od ciljev v tem mandatu. No, glede na to, da krajevna skupnost Hrašče obsega vasi Mali otok in Hrašče skupaj z zaselkom Smrekce, so dela in vse aktivnosti razdeljena med te dve vasi. In zdaj, če pogledamo na leto 2019, v Malem otoku je poleg tistih rednih vzdrževalnih del poljskih poti, smo naredili en pomemben korak k ureditvi statusa pokopališča. Namreč upravljanje pokopališča je prevzela občina, in s tem je bil storjen ta prvi korak k dokončni ureditvi zemljiško-knjižnega statusa, kajti tam bo potrebno, verjetno bo potrebno še nekaj strpnosti med prebivalci te vasi, da bo dokončno urejena situacija okrog zemljišča in dostopa do pokopališča, kot tudi samega izvajanja vzdrževanja dokončnega. V Hraščah prav gotovo najbolj okupira ljudi projekt izgradnje komunalne infrastrukture. Gre za kar obsežen projekt z znatnimi sredstvi, vključenimi sredstvi, govorimo približno o 2,5 milijona. Projekt teče že dobro leto pa pol in še približno leto dni, dobro leto, pričakujemo, da bo ta projekt tekel. Če bo seveda vse šlo tako, kot mora iti, na roke gre izvajalcem tudi vreme. Zdaj ta projekt, v tem projektu krajevna skupnost neke vidnejše vloge ne igra, se je pa izkazalo pri reševanju raznih težavic, ki nastanejo med izvajanjem tega projekta, da smo bili dobrodošel košček sestavljanju rešitev, predvsem pri komunikaciji med občino, izvajalci in pa samimi občani, tako da to bomo tudi v bodoče izvajali. Lansko leto smo uspeli v Hraščah tudi dokončno se dogovoriti za postavitev avtobusne nadstrešnice na avtobusni postaji na regionalni cesti v smeri proti Razdrtem. Namreč do sedaj te nadstrešnice ni bilo, se pa opaža vsako leto več dijakov, predvsem dijaki so potniki, ki potujejo vsako jutro, bodi si v Sežano, Koper, Novo Gorico ali Ajdovščino, in vemo, kako je Postojna in tudi Hrašče z vremenom, posebno po zimi, ko je veter in dež, pa tudi sneh, sicer letos nam je prizanesel, je bilo to v preteklosti lahko precej nerodno. No, tako da ta nadstrešnica je postavljena in opažamo, da jo potniki rade volje uporabljajo. V lanskem letu smo naredili tudi idejno zasnovo za rekonstrukcijo dela kulturnega doma. Gre za dva prostora, kjer je včasih deloval lokal in trgovina. Tako da smo naredili najprej idejno zasnovo, potem tudi pridobili sredstva, dodatna sredstva z občine, tako da sedaj ravno potekajo dela in upam, da bodo zelo v kratkem končana. Do konca smo uredili sejno sobo, ki je klicala po tem, ker je bila v takem stanju, da je bilo treba urediti. Postavili smo tudi Wi-Fi točko v središču vasi, kajti pretok informacij dan današnji mora delovati.
Tako da se je kar nekaj naredilo, še več idej in planov imamo za v prihodnje. Seveda v naslednjem letu, dobrem letu, bo bolj ko ne vse vezano na ta projekt izgradnje komunalne infrastrukture in z njim povezanih dejavnosti, ampak v okviru tega, kar je možno, bomo tudi mi prispevali svoj delež. Kolikšna pa so proračunska sredstva? Proračunska sredstva krajevne skupnosti so nekaj manj kot 27 tisoč evrov, govorimo skupna za celo krajevno skupnost. Zdaj znaten del bo v naslednjem letu šel za to investicijsko vzdrževanje kulturnega doma, kajti poleg teh sredstev, ki sem jih omenil prej, dodatnih, ki smo jih dobili strani občine, smo v projekt vključili tudi lastna sredstva, kajti v najem oddajamo tudi dvorano v tem kulturnem domu, pa še prej, ko je deloval lokal, so se sredstva pridobivala skozi te najemnine, tako da to je vključeno v ta projekt, sedaj namenjamo ta sredstva nazaj, vračamo v kulturni dom. Potem gre vsako leto gre določen znesek za vzdrževanje poljskih poti, za samo delovanje redne dejavnosti krajevne skupnosti. Podpiramo pa seveda tudi na novo obujeno kulturno-športno društvo Hrašče Mali otok. In to je ta tisti drugi del, o katerem sem govoril, te družbene dejavnosti, ki jih želimo razvijati naprej. Moram reči, da so bili res pohvalno pridni v lanskem letu, izpeljali so nekaj več kot, mislim, da več kot 15 dogodkov za različne starosti. Zelo dobro so se prijele ustvarjalne delavnice za otroke. Drugače pa smo začeli recimo že na prvo soboto novega leta z novoletnim pohodom, večernim pohodom za celo krajevno skupnost in odziv je bil tak večji, kot smo pričakovali. Ne? Namreč kar 70 prebivalcev obeh vasi se je udeležilo tega pohoda. Letos smo tudi simbolično naredili tak pohod, da je povezal obe skupnosti, se pravi, smo šli peš iz Hrašč do Malega otoka, pa potem po eni zanimivi poti nazaj in končali ob živem ognju in enem okrepčilu. In to so taki dogodki, kjer si ljudje lahko izmenjajo kakšna mnenja, se malo podružijo in se povežejo med sabo. Letos bo kulturno-športno društvo s takimi dogodki nadaljevalo. Praktično ob vsakem prazniku, ki je bodi si malo večji praznik ali pa tudi krajevni praznik, recimo kot je shod Svete Ane ali ob tudi taki, kot je Gregorjevo, na pomlad priredijo neko zadevo za bodi si mlajše ali pa starejše prebivalce. In tudi letos bodo, kot rečeno, s tem nadaljevali. Odziv je dober, tako da upamo in želimo jim, da bi tako nadaljevali naprej. Mislim, da je že preko okrog 100 članov včlanjenih v to društvo in tudi s pomočjo vaše hiše bomo in tak dogodek letos izpeljali. Konec februarja lahko že zdaj vse povabim tiste vaščane in vaščanke, ki o tem še niso zvedli oziroma bili seznanjeni. Predvajali bomo film Slovenec, ki je preletel stoletje. Tako da gre pa verjetno, nekateri tudi že vejo ali pa mogoče za tiste, ki ne vejo, gre za človeka, ki je bil rojen v Hraščah, pilota Jurija Krajgerja, zelo zanimiva zgodba. Tako da smo aktivni, no, na teh dveh področjih in tako si želimo tudi v prihodnje. Uspelo vam je tudi pripeljati en projekt v okvir participatornega proračuna. Res je, na to smo tudi ponosni, ker sama udeležba, recimo že pri glasovanju je bila v Hraščah, kakor sem uspel zaslediti, nadpovprečna, imeli smo približno nekaj več kot 15% udeležbe, ne, procentno udeležbo, glede na to, da je bila v povprečju, mislim, če sem si prav zapomnil, 5% ali 6, je to znatno nad povprečjem, tako da ljudje so se odzvali. Res je, da smo jih spodbujali k temu, ampak so se odzvali in podprli idejo izgradnje oziroma obnove Jurčka ob Balinišču.
Tako da bo to tudi eno z drugim s temi projekti, ki trenutno potekajo na področju infrastrukture, bo eno z drugim tudi obnovljen ta Jurček, tako da se lahko nadejamo ja, letos, da bo kar nekaj razlogov za kakšne take vesele dneve. S kakšnimi težavami pa se obračajo na vas krajani? Pravzaprav gre za take manjše težave, ko zdaj sploh, ko poteka ta infrastruktura, projekt infrastrukture, seveda, ko pride do del pri posameznih hišah, kjer ni vse čisto ali pa ni vse tako, kot bi recimo iz papirja bilo razvidno, da je iz dokumentacije projekta, potem je tam treba kakšno stvar rešiti, ampak moram reči, da so ljudje po večini zelo, zelo pripravljeni sodelovati in pripravljeni na kompromise, kajti mislim, da se vsi zavedamo, da bo ta nova infrastruktura vsem prinesla eno prednost za precej let naprej, tako da sodelujemo dobro zaenkrat in bi se tega tudi želeli obdržati in upam, da bo tako. Tako da nekih večjih težav, da bi nekdo prišel do nas in se potožil o tem ali onim, do zdaj ni bilo. Kaj pa načrti za naprej? Ja, kot rečeno, zdaj v naslednjem letu se bo vse vrtelo okrog, kar se Hrač tiče, okrog te infrastrukture. V Malem Otoku bi si želeli ureditve središča vasi, želijo tudi eno otroško igrišče, kajti nimajo ga, dolga leta se za njega borijo in upam, da bo prišel čas, ko bomo našli en prav prostor in sredstva, da se to naredi. Moment moram eno težavo, ki se dolgo časa že rešuje na križišču pri Smrekcah. Tam vemo, da gre za industrijsko cono, tako rekoč razvijajočo industrijsko cono, kjer ima ta sedež tudi dve podjetji, ki se ukvarjata z avtotransportom. Gre za kar znatno količino tovornjakov, ki vsak dan zavijajo in se vključujejo na to cesto v eno ali drugo smer. In tam bi nujno potrebovali zavijalni pas v to industrijsko cono. Poleg tega je avtobusna postaja proti razdrtem v takem stanju, ki mislim, da ne more biti v ponos nobenemu. Potem se na te avtobusni postaji divje parkirajo tudi tovornjaki, predvsem s tujimi tablicami, kar je pomeni, da je moten vstop in izstop iz avtobusa. Tako da to bi si vsekakor želeli, da se reši. Vemo, da je to stvar Direkcije Republike Slovenije za ceste, ampak v okviru svojih zmožnosti in pristojnosti bomo na to opozarjali in upamo, da se v naslednjem obdobju kakšen premik naredi, da ne bo samo v planih, ampak da bo realizacija tašnjega zavijalnega pasa dejansko tudi prišla v prakso. To so tiste glavne stvari, ki bi si jih želeli. V Hraščah pa, kot rečeno, ne, se bo vse vrtelo še okrog tega projekta in kaj drugega zaenkrat si niti ne upamo razmišljati za naslednje leto. Glede na napovedi občine pa bodo Hrašče s Postojno povezane tudi s kolesarsko potjo. Res je. Tudi to je ena od zadev, ki jo vaščani v vsej krajevni skupnosti, ne samo v Hraščah, željno pričakujemo. Ker bo res pomenila en velik korak naprej tudi na področju te trajnostne mobilnosti, kajti Hrašče Postojna nista toliko narazen, da se ne bi dalo tudi peš iti na en tak sprehod z kolesom, da niti ne govorimo. In tudi strategija same občine Postojna, kolikor je razumeti v smeri izvajanja razvoja turizma, gre v to smer, da spodbuja tak turizem aktivno preživljanje prostega časa in prav taka kolesarska pot, ki bi povezala te kraje, bi bila dobrodošla, mislim, v eni ponudbi Postojne. In Hrašče vsekakor ima lokacije, ki bi lahko bile zanimive za širše občinstvo, ne pa samo za krajane in krajanke. No, na predpremieri filma o Juriju Krajgerju smo se pogovarjali, da načrtujete tudi, da bi enkrat prihodnje postavili temu znanemu Postojnčanu tudi spominsko ploščo na rojstno hišo. Kako kaže, kaj v tej smeri? Ja, spodobilo bi se. Eden od predlogov je bil tudi v projektu Moja občina, participatorni proračun, je bil tudi postavitev spominske plošče Juriju Krajgerju. Ta predlog ni bil izglasovan,
ampak vseeno v svetu krajevne skupnosti se strinjamo, da si ta oseba zasluži neko obeležje v vasi, kjer je bil rojen. Rojstna hiša je prišla v druge roke in je lastniki niso povezani več s Krajgerjem, tako da resnici na ljubo tudi nismo z njimi o tem še govorili, ampak ne glede na to, ali bi tako obeležje stalo na rojstni hiši ali kje drugje, mislim, da si to zasluži in tudi občina je zainteresirana za tako postavitev, tako da bomo te pogovore nadaljevali letos, da pride čim prej do realizacije. Hvala za obisko v studiju. Malenkost, hvala vam.